V članku govorimo o izrazu debeli suhec in kakorkoli se smešno sliši, obstaja in ta težava je zelo pogosta. K meni prihaja ljudje s to vrstno težavo skoraj vsak teden in v začetku je njihov namen samo izguba nadležnega trebuščka. Kasneje, ko izvedo, da to navadno za sabo vleče tudi en kup zdravstvenih težav, zadevo vzamejo bolj resno. Prav tako vsem vam, ki to berete in ki se morda lotevate nekih sprememb na sebi, toplo priporočam, da naredite krvne preiskave in spremembe, o katerih govorim. Da pa malo olajšamo zadevo, priporočam, da lahko sami naredite en test, kateri vam bo pokazal, kaj se dejansko dogaja. Ne rabite iti morda v bolnico oddat kri, če vam je to neprijetno. Priporočam, da si kupite glukometer, se pravi, to je tista mala napravica za merjenje krvnega sladkorja, ki jo uporabljajo sladkorni bolniki, dobite v praktično vseh lekarnah za nekaj evrov in naredite test sami. Izmerite sladkor pred obrokom, potem pa 30, 60, 90 in 120 minut po obroku. Lahko naredite tudi dejansko s 75 mg glukoze, tako kot je opisano v samem testu, in vidite, kaj se dogaja z vašim sladkorjem. Na to pa ukrepate. Želim vam čim več uspeha in čim boljše rezultate. Adijo!